Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji iz našega studia. Danes je z nami naša gostja, državna svetnica Jasmina Opec-Vrš, ki v državnem svetu zastopa lokalne interese. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Kako bi ocenili svoje dosedanje izkušnje v delu v državnem svetu, neka institucija, ki je marsikateremu Slovencu verjetno premalo poznana? V teh dneh bo ravno minilo 2 leti od ustanovne seje tega sklica državnega sveta. Zelo pestro obdobje je bilo, predvsem vsebinsko. Marsikdo na žalost zelo malo spremlja delo državnega sveta. Mi svetniki vsi skupaj z vodstvom državnega sveta in strokovnimi sodelavci se trudimo, da naše delo čim bolj predstavljamo v javnosti, kaj počnemo, kaj je naša vloga v družbi, in zdi se mi, da smo pri tem dokaj uspešni. Namreč pred leti mogoče je bilo to razmišljanje, da je potrebno na državni svet ukiniti kot neko institucijo, ki marsikdo ni vedel, kaj počne, ampak zadnje čase opažamo, da se to razmišljanje spreminja. Marsikdo opazi, da delo državnega sveta je v tej družbi zelo pomembno. Moramo se namreč zavedati, da politika ni samo pritiskanje gumbov v parlamentu ali pa dvigovanje rok. Politika je zelo širok pojem. In politika v osnovi bi morala biti spremljanje družbenega dogajanja, gledanje, kam se naš svet vrti, in pa potem seveda prilagajanje družbe, naših politik na družbene spremembe, na to, kar se v svetu dogaja, oblikovanje ukrepov, ki naj bi pomagali našim državljanom. In v tem kontekstu državni svet svojo vlogo zelo dobro odigra. Imamo številne posvete, razprave na komisijah državnega sveta so zelo strokovne. Mnenja, ki jih pripravimo in pošljemo v nadaljnjo zakonodajno proceduro državnemu zboru, so izjemno kvalitetna. Marsikateri poslanec reče, da so ravno ta mnenja, ki jih pripravljamo v državnem svetu, tudi izhodišče za njihove razprave. In nenazadnje tudi takrat, ko vidimo, da določena zakonodaja, ki jo je sprejel državni zbor, z vetom še enkrat opozorimo poslance, da naj še enkrat razmislijo, da morda zakoni, ki so jih sprejeli, niso najboljši za družbo. In vsi veto, ki smo jih sprejeli v mandatu tega državnega sveta, jaz lahko rečem, da so bili argumentirani, strokovno. Državni svetniki smo tako v zahtevah za veto, kakor tudi na plenarni zasedanji državnega sveta zelo argumentirano izpostavili svoje stališče, zakaj menimo, da določena zakonodaja, ki se je sprejela in je bilo vložen veto, ni primerna in bi želeli, da se bistvo spremeni. In tudi marsikateri politični komentator pravi, da je v trenutnem stanju, v trenutni družbi državni svet ena najbolj kvalitetnih institucij, in jaz bi se kar zagotovo tudi s tem strinjala. Zdi se mi še en pomemben element državnega sveta v današnjem svetu. Nažalost smo priča vse večji radikalizaciji mnenj. Res je, ljudje imamo različna stališča, ampak kar lahko opazimo je to, da ta stališča se izražajo na čedalje bolj žaljiv, nespoštljiv način. Videli smo recimo tudi ameriške volitve, ki so bile kampanje polnih nekih zmerljiv drug drugega. In zdi se mi, da tudi državni svetniki na tej družbi z svojimi razpravami in svojim delovanjem kažemo, da se politiko pa da delati na drugačen način. Jaz lahko primerjam svoje izkušnje kot poslanke državnega zbora in državne svetnice in moram povedati, da je tukaj način dela drugačen. Naše razprave nikoli niso nespoštljive, nikoli ne žalimo drug drugega. Naše razprave so res strokovne, vsebinske in mislim, da je to res tista višja raven politike, ki bi jo moral vsak politik zasledovati. K temu drugačnemu načinu dela verjetno prispeva tudi dejstvo, da državni svetniki niste tam kot predstavniki posameznih političnih strank, temveč kot predstavniki posameznih interesov. Dejala sva prej, vi ste bili torej imenovani, izvoljeni kot predstavnica interesne skupine lokalnih interesov. Na kak način vam uspe v teh debatah v državnem svetu nekako upravičevati to vlogo oziroma se zagovarjati lokalne interese? Jaz skozi vse razprave, vse zakonodajo, ki pride, jaz poskušam aplicirati, videti na uvid, kako bi ta zakonodaja vplivala na življenje pri nas v naši pokrajini. Pogosto tudi kakšne primere, ki jih zaznamo, o katerih mi ljudje govorijo, vključim v svoje razprave. Recimo eno tako je bilo, ko smo na komisiji za socialo tudi obravnavali poročilo zagovornika načela enakosti o javnih prevozih. In seveda mene zelo boli, da recimo pri nas v Prekmurju, predvsem tudi na Goričkem, dejansko nimamo javnih linij, so določene vasi, kjer starejši, če nimajo seveda svojega avtomobila, zelo težko pridejo do zdravnika, do svojih storitev. In se potem izpostavlja, da je težko govoriti o neke enakopravnosti v naši državi, če pa seveda obstajajo predeli Slovenije,
kjer ni enakega dostopa do javnih storitev, kjer so ljudje na nek način skoraj da odrezani od sveta, predvsem starejši. In poskušam vse to, kar vidim v svoji regiji, res čim bolj prenesti tudi zakonodajo v svoje razprave v državnem svetu in opozarjati na stvari, ki niso v redu in ki dejansko tudi ločijo ljudi, ki živijo v mestih in živijo na podeželju. Državni svet ima podobno tudi kot številne druge institucije posamezna delovna telesa, komisije. Vi delujete v dveh. Prva je Komisija za socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide. Precej široko področje dela in vsebin verjetno ne zmanjka. Res je, skoraj da ne mine teden, da ne bi imeli vsaj ene seje, ker je zelo široka, v bistvu obsega 2 odbora v državnem zboru in dejansko vso zakonodajo, ki jo obravnava državni zbor in se nanaša na to področje, obravnavamo tudi mi na komisiji, se pravi zakonodajo, ki se nanaša na socialno varstvo, zdravstvo, delo, invalide in je zelo širok spekter. Ampak smo zelo dobra komisija, smo sestavljeni iz predstavnikov različnih sfer in tako da tudi razprave, ki jih imamo tam, so zelo utemeljene, so zelo strokovne in razpravljamo o delovnih razmerjih, zdravstvu, ki je sedaj dejansko ena največjih tem, in socialno varstvo in tudi velik poudarek dajemo starejšim in tudi demografskim spremembam. Druga komisija je namenjena kmetijstvu, gozdarstvu in prehrani, čeprav sem prepričan, da tudi znotraj te komisije govorite tudi v širšem pogledu o razvoju podeželja, o potrebah podeželskega prebivalstva. Nekako kmetijstvo, podeželje, to so zelo povezani pojmi. Ja, v tej komisiji nas je v bistvu najmanj svetnikov med vseh komisij, ampak smo ena najbolj aktivnih in delovnih komisij. Prihajamo iz različnih področij, 2 predstavnika sta kmetov, potem smo imeli predstavniki lokalnih interesov, pa tudi sindikalisti in naše razprave res osvetljujejo različne vidike tega področja kmetijstva, prehrane in da tudi razvoja podeželja. Recimo, jaz se v svojih razpravah velikokrat osredotočam na to, kako pomembna je hrana, zdrava, kvalitetna domača hrana za naše zdravje. In ko govorimo o kmetijski politiki, se pogosto pozablja dejansko ta segment, kako pomembno hrana vpliva na naše zdravje. In da če bomo spodbujali domače kmetijstvo, domače proizvajalce, da bomo potem tudi imeli veliko bolj kakovostno hrano in da bomo tudi veliko bolj zdravi. Nenazadnje tudi v evropskem merilu velja, da je slovenska hrana ena najbolj kvalitetnih, kakovostnih hran, ker je tudi podvržena največjim mehanizmom nadzora in zato Slovenci, če jemo domačo hrano, vemo, da jemo kakovostno in zdravo hrano, ki bo tudi pozitivno vplivala na naše zdravje. Skozi svojo kariero, pa tudi zdaj v državnem svetu, je nekako področje, ki ga zelo dobro poznate, na katerem tudi delate, so demografske spremembe. Ne moramo jih zanikati, zaznavamo jih na vseh ravneh družbe. Kako sami vidite, kakšne posledice lahko imajo te demografske spremembe oziroma na kak način bi jih morala zakonodaja naslavljati? Ja, demografske teme so res tema, s katero se ukvarjam že kar nekaj let. Bila sem tudi namestnica direktorja Urada za demografijo, ki ga je pa ta vlada ukinila. Ampak ne glede na to, jaz se v vlogi državne svetnice trudim, da nekako to temo poskušam čim bolj vnesti tudi v razprave v državnem svetu. Pri različnih tematikah res je demografske spremembe. Jaz pravim, da bodo največji generator družbenih sprememb današnjega časa, ker se bodo zmanjšalo število rojstev, zmanjševalo se bo delovno aktivno prebivalstvo in priča bomo tudi staranju prebivalstva. In to nam bo prineslo izzive na vseh področjih. Že sedaj vidimo, da nam zaradi padanja števila delovno aktivne populacije primanjkuje kadra na določenih področjih in na drugi strani vidimo, da zaradi staranja prebivalstva se že danes soočamo s številnimi izzivi, predvsem na področju socialnega varstva in zdravstva. Vidimo, da je čedalje več starejših ljudi, ki potrebuje dodatno oskrbo, nego, da na drugi strani nimamo kadrov, ki bi te programe izvajali. In tudi na področju zdravstva, staranje prebivalstva se moramo zavedati, da bodo potrebe po zdravstvenih storitvah le še bistveno večje. In že sedaj imamo izziv v tem sistemu za staranje prebivalstva, bo te izzive, ki jih imamo v zdravstvu, še večji. In po drugi strani, če gledamo, da bomo imeli tudi če manj delovnega aktivnega prebivalstva, bomo seveda imeli manj zdravnikov, manj medicinskega zdravstvenega osebja, tako da bo naš zdravstveni sistem podvržen še večjim izzivom, kot jih je danes. Seveda demografske spremembe tudi vplivajo na urejanje okolja, na infrastrukturo. Že prej sva omenila, recimo, da bo staranje prebivalstva tudi izziv, kako starejšim omogočiti mobilnost, vključevanje v družbo,
tudi s tem, da bomo res morali gledati, da bodo imeli javni prevoz, da bodo okolje urejeno njihovim gibalnim omejitvam, ker vemo, staranjem tudi vsi pač se naše psihofizične sposobnosti zmanjšajo in tudi, če bomo želeli, da bodo starejši bolj vključeni v družbo, seveda bomo morali tudi okolje in prostor prilagoditi tem prebivalstvom. Zdaj, zavedanje o demografskih spremembah, jaz bi si želela, da bi bilo nekoliko višje. Vemo, da je pred 2 leti, ko je vlada ukinjala urad za demografijo, rekla, da Slovenija nima demografskih problemov, ampak demografija ni zgolj spodbujanje rojstev. Demografija je zelo širok pojem in se bistveno nanaša na vse generacije in na spremembe v razmerju med temi generacijami. Ja, s staranjem prebivalstva bomo imeli številne izzive na številnih področjih in že sedaj se moramo z njimi ukvarjati, če želimo preprečiti, da bi vsi dejansko na koncu živeli slabše. Torej, čeprav razumem, menite, da kot država nismo dovolj proaktivni pri tem, da bi sledili tem demografskim spremembam v smislu sprejemanja nekih sistemskih zakonodajnih rešitev. Jaz najprej vidim, da marsikateri odločevalec sploh ne razume, kaj je demografija, kaj so demografske spremembe, da je to neki naravni proces, ki se ne dogaja samo v Sloveniji, dogaja se znotraj celotne Evropske unije. So države, ki se na to intenzivno pripravljajo, tudi naši soseščini, poznamo Madžarsko, poznamo Srbijo, ki ima ministrstvo za demografijo, poznamo tudi druge države, ki se intenzivno pripravljajo na to. Nenazadnje tudi Evropska komisija je imela prejšnjem sklicu komisarko za demografijo, ki je pripravila neke dokumente, ki služijo kot neke izhodišče državam članicam pri soočanju z demografskimi izzivi. Tudi v Sloveniji smo se tega morda v preteklosti veliko bolj zavedali, kot se že rekla, v prejšnji vladi smo ustanovili urad za demografijo. Leta 2017 smo že sprejeli strategijo dolgožive družbe, ki je nekako bila dokument, ki je bil usmeritev, kako se soočiti z demografskimi spremembami, ampak zadnji 2 leti, nažalost, pa vlada dejansko veliko ne deluje na tem področju, zato je toliko seveda večja vloga tudi nas, ki razumemo te spremembe in ki jih skušamo ozavestiti, da smo mi če bolj glasni in seveda to je tudi moja naloga kot državne svetnice. Omenili ste sosednjo Madžarsko, tam se boste ta teden tudi mudili oziroma se boste udeležili tako imenovane medparlamentarne konference o kulturni dediščini in identiteti tradicionalnih narodnih manjšin. Kaj pričakujete od te konference? Zdaj v Evropski uniji živi približno 50 milijonov različnih tradicionalnih narodnih manjšin, ki so ostale izven svojih meja po številnih vojnah in pa mirovnih sporazumih. Tako v Sloveniji imamo 2 manjšini, madžarsko in italijansko, in tudi Slovenci živijo izven meja v Avstriji, Italiji, na Hrvaškem in na Madžarskem. Zagotovo bo to neki pogovor in razprava o tem, kako so manjšine danes, kako je stanje manjšin, s katerimi izzivi se srečujejo in kako te izzive nasloviti. Ne glede na to, da je pravni status narodnih manjšin od držav do držav različen, ni nekega evropskega enakega pravnega reda. Mimogrede, Slovenija je seveda tukaj država, ki je med zglednejšimi državami, ki je status narodnih manjšin na svojem področju uredila zelo zgledno, tako z pravnem vidiku, kakor tudi z različnimi programi in spodbudami. Zagotovo se pa vse narodne manjšine po celotni Evropi srečujejo s svojevrstnimi izzivi, ki jih prinaša globalizacija. To so predvsem asimilacija, potem tudi to, da mladi ljudje odhajajo iz teh območij, da tudi tam se z demografskimi problemi srečujejo. In mislim, da je to neka skupna točka, na kateri potem tudi lahko govorimo o tem, kako kulturno dediščino vključiti morda tudi pri soočanju z demografskimi izzivi. Ker vemo, da narodne manjšine živijo pretežno na oddaljenih ruralnih območjih, tako kot recimo pri nas, ko madžarska manjšina živi pri nas v Prekmurju, ki vemo, da se že demografsko sooča s številnimi izzivi staranja prebivalstva. In morda je ravno tudi ta spodbujanje kulturne dediščine narodnih manjšin eden izmed tistih elementov, ki nekako lahko spodbuja, da pripadniki narodnih manjšin ostanejo na območju, hkrati pa ta kulturna dediščina narodnih manjšin da tudi temu območju, recimo kot je pri nas Prekmurje, neko dodano vrednost tako za privabljanje turistov, kot morda tudi za drugo gospodarsko aktivnost. Pa še za konec tega najinega pogovora, kaj bo prioriteta vašega dela v prihodnjih mesecih, v prihodnjem letu, ker smo že praktično zakorakali v december? Jaz se še bom naprej trudila, da bom svoje delo opravljala čim bolj odgovorno, tako kot sem do sedaj. Seveda moja prva tema ostaja demografske spremembe, ozaveščanje o tem in pa seveda iskanje nekih novih rešitev in pa seveda kako čim bolj vključiti
življenja v Prekmurju, v zakonodajo, v razprave v Državnem svetu in tudi na ta način omogočiti, da bo življenje na našem prelepem delu Slovenije tudi v prihodnje tako čudovito, kot je bilo do sedaj. Naj bo to res lep in primeren zaključek ta misel najinega tokratnega pogovora. Gospa Opec Vrš, najlepša hvala za obisk v našem studiu in vse dobro pri upravljanju vašega dela. Hvala lepa. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.